Celjski mestni svetniki potrdili proračun za prihodnje leto. V Žalcu računajo na številne naložbe v Arnovskem gozdu in na nekaterih drugih območjih. 10. jubilejna letna pregledna razstava članov skupine Pro Tempore. Rokometaši Celje Pivovarne Laško dobili slovenski derbi v Ligi Seha. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Celjski mestni svetniki so na svoji zadnji seji v tem koledarskem letu sprejeli odlok o proračunu mestne občine Celje za prihodnje leto. Ta na prihodkovni strani predvideva za dobrih 61 milijonov evrov prihodkov, predvidenih odhodkov pa je za 64 milijonov in 400 tisoč evrov. V primerjavi s proračuni zadnjih let je proračun za leto 2018 višji za okrog 20%, kar je predvsem posledica predvidenih naložb s sofinanciranjem iz evropskih razpisov. Proračun je bil v prvem branju predstavljen na novembrski seji, z nekaj manjšimi spremembami pa so ga obravnavali tudi na današnji seji, tokrat v drugem branju. No, bistvenih sprememb ni zaznati. V osnovi so skupni prihodki in odhodki v predlogu za drugo obravnavo bili podobni kot v predlogu za prvo obravnavo. Prišlo je do pravzaprav zgolj 0,1% razlike tako na prihodkovni kot na odhodkovni strani. Svetniki in strokovne službe so v prvi obravnavi imeli nekaj pripomb, te so bile v večini upoštevane tudi v drugem branju, ko so sprejeli tudi načrt ravnanja stvarnim premoženjem mestne občine Celje za leto 2018 in sklep o določitvi skupne vrednosti pravnih poslov stvarnega premoženja, ki niso predvideni v načrtu ravnanja stvarnim premoženjem mestne občine Celje za prihodnje leto in njih lahko sklepa mestna občina Celje v letu 2018. Do nekaj manjših sprememb je, tako smo recimo dodatno zagotovili objekte za nekatere športne objekte, ki so pač žal pogoreli v požaru, takšen primer sta Kocbekov dom in pa letališče Levec. Potem smo zagotovili nekaj sredstev za gasilski dom na Lopati, za dokončanje muzejskega trga, ureditev generatorja, pa potem 25 tisoč evrov za promocije mesta v času izvedbe kolesarske dirke po Sloveniji. V odloku o proračunu mestne občine Celje za leto 2018, ki so ga torej sprejeli na današnji seji, znašajo predvideni prihodki skupaj 61 milijonov 233 323 evrov, predvideni odhodki pa skupaj 64 milijonov 336 965 evrov. Je pa proračun mestne občine Celje za prihodnje leto zelo investicijsko naravnan. Investicijski odhodki so v proračunu največji odhodkovna skupina, ti znašajo 25 milijonov 299 536 evrov. V naši včerajšnji informativni oddaji smo poročali o veliki več 10 milijonov evrov vredni naložbi, ki se obeta v poslovni coni Arnovski gozd pri Žalcu. V žalski občini se v coni Arnovski gozd in na nekaterih drugih območjih v prihodnosti obeta še nekaj naložb tamkajšnjih gospodarskih družb. Žalska občina je pripravila prostorske dokumente za nekaj investicij, ki se v kratkem obetajo v tej lokalni skupnosti. Ena od njih naj bi oživila prostor bivšega Aera v Šempetru, kjer pa bo moral investitor najprej zgraditi novo cesto kot dovoz na ta kompleks. In to na zahodnem delu Šempetra. Vsi vemo, da imamo tam že slepi izvoz iz krožišča, in preko tistega je potrebno priti do Aera, kajti uvoz, dovoz na ta kompleks preko Šolske ulice in Tovarniške ulice v Šempetru preko ozkih ulic zagotovo ni več primeren za tovorni promet. Novosti se obetajo tudi v samem mestu in sicer južno od železnice. Pripravili smo OPPN južno od železnice in ga sprejeli konec leta 2016 in pa OPPN Žalec 1/12, to je na lokaciji pri firmi Tehnos, tako da bo so lahko trije veliki gospodarski subjekti, med njimi omenjena firma, ki je tudi letošnja gazela, lahko zaključili in pričeli s proizvodno že v prvi polovici leta 2018. Za to območje moramo izgraditi krožišče,
z vzhodnim krakom južne obvoznice. To je tu, ko pridemo iz nadvoza. Potem rekonstruiramo cesto ob železnici in naredimo uvoz pri objektu vulkanizerstva, tako da se na to cesto boste lahko priključila dva gospodarska subjekta. Poleg novega poslovno-logističnega centra večje trgovske verige bo v coni Arnovski gozd še nekaj novosti. Da ob izvozu iz avtoceste naredi nekoliko drugačno velikost in pozicijo motela, ki je načrtovan že vse od leta 2003. Prostora za podjetniške dejavnosti je na obstoječem območju postalo premalo. Proučili smo možnost še ene industrijske cone, to je nadaljevanje Arnovskega gozda proti Lužnici. Zakaj? Zato, ker je interes investitorjev vsak dan večji in dejansko nimamo več poslovnih con, kjer bi jim lahko ponudili. Tako da že dva investitorja čakata na to, da bomo tudi nadaljevali z poslovno cono Arnovski gozd, ki jo bomo poimenovali Arnovski gozd 3 in pretekli teden je bil sprejet sklep o pričetku tega OPPN-ja. Nove vsebine se obetajo tudi v Mali Pirešici. Kjer je gospodarski subjekt, ki se ukvarja s transportom, že delno uredil svoj kompleks, vendar objekta, ki je nekoč bila piščančja farma, ne more spremeniti namembnosti, zato je v postopku OPPN, ki bo to omogočal in ta bo sprejet na decembrski seji. Je pripravljen in imamo vsa pozitivna mnenja, tudi od države za visokotlačni plinovod, kjer je bilo treba čakati zelo dolgo. Člani neformalne likovne skupine Pro Tempore iz Celja so v avli Fakultete za logistiko na ogled postavili svojo letno pregledno razstavo. Na njej je 7 celjskih avtorjev na ogled postavilo svoja umetniška dela, ki so jih ustvarili v zadnjem letu dni. Letošnja njihova razstava ima še posebno slavnostno obeležje, saj člani z njo obeležujejo 10-letnico skupnega delovanja. Skupino Pro Tempore sestavljajo Vlado Geršah starejši, Juri Godec, Daniel Hrovat, Zoran Jošič, Stane Petrovič Čonč, Božidar Ščurek in Ljuban Šega, ki se na pričujoči razstavi predstavljajo s 35 svojimi deli, večinoma večjega formata, vse pa so jih ustvarili od lanskega decembra. Vsem 7 avtorjem je skupna ljubezen do likovne umetnosti in ustvarjanja, resen odnos in odgovornost do dela in zavedanje, da brez nenehnega dela in osebne rasti tudi ne more biti napredka v kvaliteti stvaritev in njihove sporočilnosti. Slogovno so vsi različni, a jih hkrati povezuje poetika brezmejnega likovnega izraza, ki si ga vsak oblikuje po svoje. Zato najdemo v njihovih delih elemente realizma, figurativnosti, abstrakcije, še največ pa je ekspresionizma. Pri svojem delu uporabljajo različne slikarske tehnike, grafične in kombinirane tehnike ter nenehno raziskujejo možnosti izkoriščanja likovnega polja za svoje ustvarjalne ambicije. Letošnjo otvoritev razstave so s koncertom pospremile 3 mlade citrarke pod umetniškim vodstvom profesorice Irene Tepej. Udeležilo pa se jo je izjemno lepo število ljubiteljev slikarske umetnosti in ti so res imeli kaj videti. Saj so vse razstavljene slike izjemno skrbno izbrane in na visokem kakovostnem nivoju, kot se za počastitev 10. obletnice njihovega delovanja spodobi. In kako vidijo ter ocenjujejo svoje 10-letno delovanje? Ja, bilo je skozi zelo živahno, zanimivo, predvsem pa moram reči, da me je skozi navdihnilo za delo. Razstavljali smo že na mnogih krajih v Sloveniji in moram reči, da se dobro počutimo v tej skupini. Mislim, da je bilo delo vseh 10 let, kar smo skupaj, dost korektno, kvalitetno, prizadevanja za še boljše, bolj kvalitetno stvarjanje so evidentna, tako da sem zadovoljen in predvsem pa to, da smo 10 let zdržali skupaj.
Teh 10 let je tako hitro minilo, da skoraj ne morem verjeti. Vsekakor pa kvaliteta in pa te medsebojni odnosi so res obrodili sadove, tako da lahko rečemo, da je samo dobro in pa uspešno in upam, da bomo še naprej. Pa jaz bi rekel, da vsako leto, kdaj smo začeli razstavljati v tej fakulteti za logistiko, mislim, da smo naredili vsako leto en korak naprej glede kvalitete naših del, ne, tako da mislim, da to tudi prepoznajo naši obiskovalci, ker jih je vsako leto številčno več, ne, in da nam čestitajo za to razstavo in za dela, ki smo jih naredili. Razstavo likovnih stvaritev vseh 7 avtorjev neformalne likovne skupine Pro Tempore, Vlada Geršaka starejšega, Jurija Goca, Daniela Hrovata, Zorana Jošiča, Staneta Petroviča Čonča, Božidarja Ščurka in Ljubana Šege, si lahko v avli Fakultete za logistiko v Celju ugledate še vse tja do konca januarja prihodnega leta. Več o dogodku pa v minutah za kulturo na televiziji Celje. Rokometaši Celja Pivovarne Laško za sosede iz Velenja ostajajo prava nočna mora. Celjani so v Zlatorogu Velenčane v 10. krogu Lige Seha premagali z 31-27 in ostali na 3. mestu regionalne Lige Seha. Velenčani so Celjane nazadnje premagali 4. decembra leta 2013. Celjska zasedba po 6. zmagi ostaja na 3. mestu na lestvici, pred njo sta le Vardar in Meškov Brest. Velenčani so 6. Gorenje je Celjane nazadnje premagalo pred več kot 4 leti. Jaz mislim, da kljub vsemu je bila tekma dosti dinamična, polna tempa, veliko lepih, dobrih akcij, zadetkov, tudi nekaj dobrih obramb, tako vratarjev kot obeh ekip. Zakaj sem to rekel? Zato, ker vem, čez kaj smo prehodili mi in pa Gorenje do danes, se pravi od začetka. Vem, koliko problemov in težav imamo mi s poškodbami in koliko jih ima Gorenje in ni enostavno. Jaz mislim, da sta obe ekipe zelo, zelo izpraznjene, tako in drugače, se pravi in fizično in psihično in tale derbi, bom rekel, kljub vsemu, je mislim, da bil za gledalce. Konec koncev mi smo znali se, bom rekel, osredotočiti na igro, na našo obrambo, znali nekako kaznovati vsako njihovo napako oziroma mogoče nepazljivost. Bili zelo efektivni tudi v napadu, večji del tekme in tako kot so gosti rekli danes, da so začeli igrati 12 minut do konca, takrat smo mi nehali igrati. Se pravi, v 48 minuti, ko je semafor kazal 27-19, je ekipa Celja nehala igrati rokomet in čakala konec tekme. Kar mi vsekakor ni všeč, kljub temu je bilo zadost, ampak ne vem zakaj takšna reakcija. Mogoče neka sprostitev v glavah in podzavestno, bom rekel, takšen način igranja, ki meni, vete sami, nikakor ni všeč. Ampak kljub temu, jaz čestitam fantom. Mi smo se nekako pripravili na Gorenje, kot se pripravljamo na vsako ekipo. Videli smo dobre predstave v letošnji sezoni v Ligi prvakov. Pokazali so, da so prava ekipa. Mi pa smo nekako odgovorili tako, kot mi znamo. Pokazali super obrambo, kaznovali njihovo neke napake 7-6. In nekako lahko bi rekli, kot so že rekli nekateri novinari, pripeljali tekmo lepo do konca, ampak po drugi strani pa mislim, da je Gorenje pokazalo pravi obraz, da so prava ekipa, niso se predali v 47-48 minuti, ko so zgubili že 8 zadetkov. Pokazali so, da so prava ekipa, zato jim čestitam, igrali so do konca 60 minut, marsikatera ekipa bi se predala. To pa je mogoče tudi ena stvar, na kateri moramo še mi delati, da se ne sprostimo prehitro, igramo do konca 60 minut in poskušamo izvleči nek najboljši rezultat, ki ga lahko danes se je šlo, mogoče pa se na drugih tekmah ne bi in nekako se ne smemo tega pustiti, drugače pa res kapo dol svoji ekipi za obrambo, tudi Urbanu Lesjaku in
za eno res lepo predstavo. V celjski zasedbi sta bila najučinkovitejša Jaka Malust in Kristjan Bečiri, v velenski Alem Toskič in Matjaž Brumen, vsi so dosegli po 6 golov. Jedna stvar je jako bitna, Ena stvar je zelo pomembna. To je, da imajo igralci Gorenja veliko spoštovanje do celjskih igralcev. Mislim, da je to ključna stvar pri neuspehu in uspehu. Dokler bodo igralci mislili, da ne morejo premagati Celja, ga ne bodo premagali. To je sporočilo igralcem in meni kot trenerju, da najdem pot, kako ne bodo več mislili, da ne morejo zmagati. Meni kao treneru, da nađe način kako da oni ne misle da oni ne mogu pobjediti Celje. Jaz bi rekao da predvsem u prvom polčasu smo bili danas neprepoznavni glede na dosadašnji deo sezone i igra u brambi jer smo u bistvu prejmali gole po sredini, predvsem po sredini im pa preko njihovih hitrih protinapadov kar smo se dogovorili da bomo preprečili, ni bila na takvim nivoju kot smo si želeli, prav tako pa tudi igra v napadu ni bila na nivoju, katerega potrebuješ, da premagaš Celje, še posebej v Celju. Imeli smo drugi polčas malo preobrat, ampak takrat je Celje vodilo že 7-8 golov in težko se je potem vrniti. Jaz mislim, da Celje je danes zasluženo zmagalo, zato jim čestitam, želim jim srečo naprej in pa do naslednjega. Snidenja. Celje bo v prihodnjem krogu jutri gostovalo pri Meškovo iz Bresta, Gorenje pa bo gostilo vodilni Vardar. Jutri bo sprva oblačno s padavinami, ki bodo popoldne ponehale. Burja na Primorskem bo popoldne ponehala. Temperature bodo večinoma od -1 do -4, na Primorskem od 6 do 11 stopinj Celzija. Zaradi odjuge in velike količine novega snega je v gorah velika nevarnost snežnih plazov. V četrtek zjutraj se bodo na zahodu ponovno začele pojavljati padavine, ki se bodo čez dan širile na osrednjo in južno Slovenijo. Po nižinah bo večinoma deževalo, pihal bo jugozahodni veter. V petek bo oblačno in deževno, ob morju bo pihal jugom. Spremljali ste dogodke dneva, hvala za pozornost, prijeten preostanek večera in bodite z nami tudi jutri. Nasvidenje.